Hola, dobro jutro, lepi moji. O, dobrodošli z mano na travnik. Moje ime je Tamara Mihalin, za tiste, ki me še ne poznate, za tiste, ki pa me redno spremljate in gledate moje videe, fulom hvala in dobrodošli nazaj. Malo igra svetlobe in senc, moja najljubša. Danes sem ful začutila, da se moram javiti tukaj, ker moram povedati eno anekdoto, ki se je zgodila danes zjutraj. In sicer sem prišla na travnik, takoj ko je Svarun šel z mojo mamo v šolo. In sem prišla sem in zjutraj sva malček pohitela na koncu, ker sem mogla še pripravljati sendvič in malo pozno sem ga zbudila in tralala in se nisem imela časa preobleči. In sem prišla sem oblečena tako in potem pač, ko sem ga pospremila dol, se mi ni ljubilo iti nazaj gor se preobleči. In ko sem prišla sem, sem ugotovila, da sem malček premalo oblečena. Me je zeblo. Zdaj je že veliko topleje, kot je bilo pred 1 uro, recimo. In sem bila na tistem, ful je pihalo in mraz je bilo in niti približno se mi ni ljubilo tukaj delati joge, kar je tisto, po kar sem prišla, no. In sem bila na tam, okej, okay, ali ostanem in imam eno power jogo, ali pa grem domov na toplo. In oboje bi bilo okej. Okay. Sem bila že na tam, v bistvu sem bila že z eno nogo v avto, ampak pa sem rekla, potem me je nekaj povleklo sem. In zadnje čase delam z boginjo Rhiannon, ki je keltska, valižanska, welška boginja konjev in ljubezni in suverenosti. Ona ful pomaga pri tej prvi rivase, o kateri sem govorila ravno par dni nazaj. In pri integriteti in pri fokusu in pri vztrajnosti, kar je logično, če poznamo njeno zgodbo. Zdaj ne bi šla tukaj v podrobnosti, zgodbo vam povem definitivno na potovanju v polnost, ampak na kratko, bila je obsojena po krivem in je brez sebunic sprejela to neko breme, dokler se ni resnica razkrila, ne? In je bila zelo vztrajna pri tem, da bo resnica prišla na dan, ne? In boginja je vedno tista, ki nekako zagovarja resnico. No, ampak jaz sem prišla na tale travnik in sem se spomnila Rhiannon in sem rekla, okej, okay, grem jaz delat to jogo. In je bilo tako darilo sami sebi, sem si dala s tem, ko sem delala to jogo, ker ko greš čez neko to, čez cono udobja je ful zanimiv koncept, ne? Pravimo ji cona udobja, ampak v resnici sploh ni udobna, ne? Mogoče nekaj časa, ampak pri čemer nas cona udobja zares podpira, je pri tem, da se še malo skrijemo in da se še malo potuhnemo in da se še malo utišamo in pomanjšamo, dokler cona udobja ne postane neudobna in cona udobja postane neudobna, kadar smo pripravljeni stopiti v svojo integriteto in v svojo suverenost in reči, tu sem jaz, tu nisem jaz in se dejansko zazreti sebi v oči. In danes, ko sem delala tisto jogo in sem razmišljala o vsem, se bom obrnila, o vsem, o čemer se učim zadnje čase, ne? Se pravi ta suverenost in integriteta in vztrajnost in fokus, ki so kar velik izziv, no, zame. Prav danes zjutraj, takoj ko sem se zbudila, sem imela eno tako podobo v mislih, kako vsi deli mene, ki še ne vejo, da so ljubezen, postajajo ljubezen, ne? Ker
za delo s temno boginjo, ker bomo tudi delali na potovanju v polnost, vedno pomislimo, da je to nekaj mračnega in temnega in strašljivega. In definitivno zahteva pripravljenost in zahteva pogum. Ampak to je v resnici, delo s temno boginjo je v resnici delo z ljubeznijo. Ne? Je v osnovi je zelo tantrično, zato ker kar nas uči je to, da smo ljubezen, ne? In da začutimo to ljubezen, ki smo, in potem, da s to ljubeznijo, ki smo, tuširamo vse tiste dele nas, ki še ne verjamejo tega, ki so pozabili, ker so bili nerazdedinjeni, disowned, ne? Se pravi, ker so bili zavračani oziroma odrinjeni oziroma potlačeni. Ne? In tako, to sem hotela danes podeliti. No? Moje srce je ful polno, zato ker lahko ponujem, ker lahko ponudim to potovanje, s katerim začnemo 1. oktobra in bomo skupaj cel oktober. In že čas sam nas ful podpira, ne, jesen je tista, ki se, kadar se svet nekako umiri in je, jesen je zame v osnovi povabilo na potovanje navznoter in navzdol, ne, ni še čist zima, ko smo čist not zapečeni, ne, ampak je tisto, če sprejmemo povabilo, je lahko ful lepo, nežno in mehko obračanje navznoter in priprava na zimo, na tisto, kar prihaja. Ne? Tako da ja, 1. oktobra začnemo, jaz se že ful veselim, da lahko čutiš v mojem glasu, ki trepeta v tem trenutku. 1. oktobra do 30. oktobra bomo skupaj. To delo vključuje v bistvu osnove obreda prehoda, ki sem ga zdaj študirala zadnji dve leti. Se pravi, obreda prehoda, prehod iz arhetipske punčke v mamo, se pravi, tisto neko zrelost, tisto neko polnost, zato se tudi imenuje potovanje v polnost, ne, tista polna luna, ne, in mama, arhetip mame je polhna luna, ne, je polhen kozarc, ki se preliva čez, ne, in je v bistvu delo z vsemi temi, ki sem jih danes naštevala, se pravi, z integriteto in z suverenostjo in ustrajnostjo in fokusom, no, in vključuje tudi delo z temno boginjo. Tako da, če te pokliče, imaš do sobote 11. 9., se pravi še 2 dni, early bird ceno, ki ti priporočam, da jo izkoristiš. In res upam, da se vidimo tam, ful bo fajn, joj. Tako da, to je to z moje strani za danes. Zdaj bi pa sam še en krok naredila tukaj po našem travniku, kar je ful lepo. Hvala ti, hvala, ker si bila, ker si bil z mano in ti želim en lep dan in čim več nežnosti in mehkobe do sebe. Tako. Hej.